Nahajamo se na Teznem, kjer deluje avtohiša Lorbek in ta zgodba že kar nekaj let uspešna v Mariboru, zato nas zanima iz prve roke, kako se je zadeva začela, kdaj se je to začelo? Začelo se je leta 2000, začeli smo prvo z prepisi vozil. Dobili smo pisarno na letališču, tam smo bili dejavni 10, skoraj 15 let. Ko je avto sem zamrl, smo pa delali samo tukaj. Delali smo pa tukaj od 2.3. že z delavnico. Smo začeli z vulkanizerstvom in prodajo vozil. Ne? Kasneje se je to vse skupaj razvijalo še v avtomehanično delavnico. Zdaj v kratkem bomo odprli tudi avtokleparsko delavnico. Je pa tak, da se je delalo v bistvu po segmentih. Ne? Ukvarjali smo se toliko časa z veliko stvarmi, ne, tako je od oddaje stanovanj, od izdaje najema avtodomov, katere je bilo nekaj časa kar dober posel, zdaj je to zamrlo. Smo se pa zdaj skoncentrirali dejansko res na delavnico. Ne. Z samim Petrolom sodelujemo od leta, tudi menda tam 96-97. Smo bili prvo v sistemu Tip Stop, so bile njihove delavnice, kasneje se pa to združilo in se je preimenovalo v Tip Stop Vianor. To so pa finski gumarji, so prišli v Slovenijo. Sam sistem Tip Stop Vianor je franšiza, katero trži Petrol. Je pa na svetu je okoli 1500 takih servisov. Največji del je gor v Skandinaviji oziroma v Rusiji, v Evropi pa zdaj otira pot. V Sloveniji nas je, mislim, da okoli 34. Ne, v Mariboru smo trenutno edini, bo pa še se širilo tudi v Mariboru. Ne. Torej vi zdaj stranki nudite kar cel spekter storitev za avto? Vse, kaj se avtomobila tiče, skoraj vse. Ne, od avtomehanike pomeni veliki servisov, mali servisov, tekočega vzdrževanja, servisa klim, avtooptike, vulkanizerstva, dejansko vse. Koliko vas je pa zaposlenih? Trenutno smo trije, čakamo pa še delovno dovoljenje za enega avtokleparja, ki bo začel zdaj, jaz upam, da čim prej, ampak pri nas birokracija malo dalj časa traja. Ne? Trenutno je s kadrom večji problem, kot pa kaj druga. Kako bi pa ocenili to, biti podjetnik v Mariboru? V bistvu so tudi lepe stvari, sam podjetnik biti v Mariboru je pa zdaj trenutno kar težko, no, čist tak je. Bili so vzponi paci, spet vzponi, dejansko kako gospodarstvo diha, tako tudi ta branža. Včasih se je lahko prodala tudi po 100 avto letno, v samem začetku, zdaj je trgovina, avtotrgovina na vsakem vogalu, je tega veliko manj. Zato smo učili dejavnosti na sam support, v bistvu vzdrževanje vse ostalega, tako da je bilo tega malo več. Ne. Eno je z drugim potekalo, da se je začela zadeva razvijati. Ne. In vaša strategija in vizija temelji, kam ciljate, da boste v tem poslu? Mi smo še stalno družinsko podjetje, razvijamo se dejansko z tem, da samo vzdrževanje vozil naših osnovnih partnerjev, katerih imamo, začeli smo z gumami, kasneje je bila potreba tudi po vzdrževanju vsega ostalega, smo zaposlili mehanika, še to preraslo, zdaj treba tudi avtokleparstvo začeti delati. Čeprav sem sam avtoklepar, ampak sam ne more več. Ne. Je vse skupaj toliko veliko postalo, da dejansko rabimo ljudi. Ne. Omenili ste, da ste družinsko podjetje, kakšna bi? Družinske. Z ženo skupaj vodimo to podjetje od samega začetka. Zdaj sin še študira ekonomijo, pa se bo v kratkem pridružil, zdaj ko bom zaključil. Tako da upam, da bo šlo naprej, no. Čisto tak. Torej, gledate v prihodnost in želite, da je družina priskrbljena? Ja, vse dejansko je to bilo s tem namenom tudi vse skupaj narejeno. Tudi stanovanja sama so bila čist kot neka varovalka narejeno, da dejansko, če se karkoli zgodi, še stalno dnevnine je toliko, da se da preživeti. Tako da dejansko ja. Vse skupaj je bilo to, tudi če se da vse skupaj najem, še stalno se da preživeti od tega. Ne. Čeprav ni to naš namen. Naš namen je, da delamo čim dalje. Ne. In kaj je za vas tisto najbolj pomembno odnos do strank, da se stranke vračajo? Katere stranke imate?
To je dejansko proces, ki čas traja zelo dolgo časa. Samo zaupanje stranke dobiš hitro, zgubiš ga še prej. Ampak da pa se stalno vračajo, pa to, da dejansko mora biti zadeva kvalitetno narejena, ne predraga, on se mora ugodno počutiti in eno z drugim dejansko poteka. Ne? Da ne moreš sam vsega narediti oziroma za vsako stranko, ampak stranke morajo tudi nekaj narediti za nas oziroma se nam v takem delu približa, da vemo, kaj si ona želi, da lahko mi to naredimo. Ne? Čist tak je. Je pa, stranke, vsako leto jih je več, se sproti razvija in je, no bom rekel, da je kar. Ne, jaz sem s tem delom, kaj smo do zdaj naredili, smo kar zadovoljni. No. Super. Hvala lepa za vaš čas in želimo še vam veliko uspešnih strank. Hvala.